koala. Makita! Kako vam je ime? Jaz sem Sara, veterinar. Me veseli. Pa me zanima, glede na to, da so danes informativni dnevi, katero fakulteto boste obiskale? Pedagoško pa upravno. Pa? Pa upravno. Pa upravno. Pa obe skupi? Ja. Obe skupi. Iz kje prihajate? Iz Ljubljane. Iz Logatca. Iz Logatca. Kdo pa je nadušil za pedagoško oziroma upravno fakulteto? Same ali so bili tu mogoče še kakšni prijatelji, znanci, kdo ne, drug? Same, jaz sama. Pa mogoče boste šli še kam drugam danes oziroma jutri? Danes ne, jutri pa na FVV. Če smo mogoče na socialno delo. Velja, kje se vidite potem po koncu študija? Ste že kaj razmišljali? Ja, če naredim maturo, ne vem. Po koncu študija nekoč v daljni prihodnosti? Učiteljica, mogoče. Ja, isto učiteljica, ja. Učiteljica. Glede na to, pač, da ste mlade, bi vaju vprašal, ali vaju starši podpirajo pri vseh vaših željah, ciljih in podobno? Ja. Ja? Ja. Velja, pa mogoče samo še to, a poznate koga, ki je že naredil fakulteto za upravo oziroma... Ja, jaz se poznam, ena dve kohota gor, tako da. In pedagoško ste rekli, ne? Ne poznam. Ja, pedagoško. Najlepša hvala za prijaznost in jaz upam, da izveste čim več informacij in želim vama prijeten dan. In še za, in še za konec. Hvala. Lepo se imejte, adio. Adio. Kako te ime? Rok. Rok, pozdravljen. Katero fakulteto boš danes obiskal na informativnih dneh? Filozofsko fakulteto in pa upravno fakulteto. In pa upravno fakulteto. Pa me zanima, glede na to, da smo na Kardeljevi ploščadi, za nami je upravna fakulteta. Kdo te je nadušil za upravno fakulteto? Sam? Kdo mogoče? V bistvu malo sem pregledoval različne možnosti. In sem poskusil pač kamer bo rad. Super, mogoče poznaš koga, ki je že končal upravno fakulteto? Ne. Ne poznaš. A si se mogoče kaj pogovoril starši glede vpisa na fakultete? Ja, pač ne se sam odločim. So ti rekli, da se sam odločiš. A boš mogoče potem razne teh dveh fakultetov obiskal še katero? Ne vem, bom videl, sem še odločil. Samo še iz kod prihajaš? Z Knežaka. To je... Prijeljerski bisec. Prijeljerski bisec. Želim ti prijeten dan, upam, da izveš čim več informacij, pa srečno. Hvala. Kako pa ima ime? Blaž. Franca. Lepo pozdravljena. Kam se odločila danes, da pojdete na informativni dan? Ja, z ekonomijo. Jaz sem samo spremljal, ker sem pač že študent, pa hodim na telekomunikacije. Si že študent. Pa mogoče tvoj spremljevalec je imel kaj vpliva na glede na to, da si se odločila za ekonomijo? Ne, nač. Se i tako sem šele tretji letnik, pa grem sam tu malo informativno pogledat. In še drug let malo, bolj, zares. Kaj pa te potem poleg ekonomije zanima še kaj drugega mogoče? Ja ne vem, še nač, no, kaj dost. Boš tam mogoče še jutri oziroma danes, kam program, na katero fakulteto? Ne, sem drugo leto bom šla. Drugo leto. Ja. Mogoče, kje se vidiš potem enkrat po študiju? A si, tako? Ja ne vem, mogoče v kakšni pisarni, tako pač, kratzga, ne vem. Kaj pa doma? Se še odločena. Kaj pa doma starši, a te podpirajo pri tvojih željah? In... Ja. Pač, kar pa se bom odločila, to bojo pač podpirajo. Iz kje pa prihajaš? Iz Domžal. Velja. Najlepša hvala za... Kako pa ima ime, pa bom začel pri gospodični? Eva Kulej. Meni je pa Radiogres. Me veseli, lepo pozdravljena tule na Kardeljevi ploščadi. Na katero fakulteto boste šla na informativni dan? Na pedagoško. Podobno isto pedagoška fakulteta. Pedagoška, kaj pa študijska? Smer na pedagoški fakulteti? Ja, razredni program pogledat, pa tudi dvopredmetni učitelj. Kaj pa ti? Isto? Jaz grem tudi na razredni program, ja. Tudi razredni pouk. Si se odločil, glede na to, da je na razrednem pouku veliko punc zaradi tega, ali je kaj druga botrovalo k odločitvi? No ja, ne bom rekel, da ni nekakšen bonus, samo pač, ne vem, nekako mi je že tako nekaj let všeč, pač bolj takšna stvar, ukvarjanje z mlajšimi, osnovna šola, učenje. In se mi je v bistvu pač ravno zato zdelo pač dober študij. Kdo je pa tebe pripričal za študij na pedagoški fakulteti? Otroci, mislim, ker imam zelo rade otroke in pa se tudi pač ne vrade, imam pa. Kje se pa...
Pardon. Kje se pa vidite potem po koncu študija? Ja, osebno bi se najrajši videl kot razrednik v osnovni šoli, no, če grem, če se odločim za ta študij ali pa mogoče kot kakšnega prevajalca. Pa ti? Ja, kot učiteljca v osnovni šoli ali pa tudi pač za kakšno kemijo profesorca. Pa boste mogoče danes oziroma jutri obiskala še katero drugo fakulteto? Ja, za kemijsko fakulteto še povedala. Na filozofsko fakulteto mogoče še. In še za konec iz kje prihajate? Iz Ljubljane. Tudi ti? Ja. Velja, najlepša hvala, želim vam prijeten dan in da izvesta čim več informacij, pa mogoče se vidimo še kdaj več. Hvala. Ime mi je Niko. Pozdravljen, Niko. Tule se nahajamo pred fakulteto za družbene vede, pa me zanima, si prišel na informativni dan naravno sem na fakulteto za družbene vede? Ne, pisal sem z prijateljicama, ki jo zanima ta fakulteta. Mene osebno pa ne. Katerega informativnega dne se boš pa ti odložil? Na kateri fakulteti? Na naravoslovni, na naravoslovno-tehnični fakulteti. Pa me zanima, kdo te je navdušil za naravoslovno-tehnično fakulteto? V bistvu sam. Sam? Niso imeli nič prijatelji, starši, vpliva na to? Ne. A kateri študijski program boš tam izbral? Grafična in medijska tehnika, se mi zdi, ja. Kje se pa potem vidiš nekoč v študiju? Ne vem še, mislim, približno vem, tiskarna ali pa nekaj približno takega. A iz kema prihajaš? Sem iz Prekmurja. Ja. Boš šel mogoče še na katero drugo fakulteto pogledati danes oziroma jutri? Danes ne, danes težko, mogoče jutri, bo je Maribor ali pa nekaj podobnega. Velja, najlepša hvala, jaz se ti zahvaljujem, želim ti prijeten dan in živijo, jaz sem pošteljena informativni dan danes. Če ti bomo čist hitri tri vprašanja, se strivljaš, lahko? Samo name snejamo. Pač posnejeli bomo, noč spošteljeno biti. Ja, se mi vodili. Ok, mi zopoš kako ti ime, prosim. Leja. Pozdravljena, Leja, nahajamo se tule pri fakulteti za družbene vede, a je to tista fakulteta, na kateri boš obiskala informativni dan? Ne. Kam pa boš šla? Na pedagoško. Na pedagoško fakulteto. Kdo te je navdušil za pedagoško fakulteto? Ne vem. Sama, prijatelji? Fajn mi je tako. Fajn te je. Kateri študijski program pa boš izbrala? Razredni vuk. Razredni vuk. Se pravi, so ti všeč otroci in tako naprej. Ja. Kje pa se vidiš nekoč po koncu študija? Pač nek z otroki. Iz kje pa prihajaš? Žalca, iz Celja. Pa boš tam mogoče še na katero drugo fakulteto na informativni dan? Danes oziroma jutri? Ja, na uno za socialno delo verjetno, pa mogoče nekaj na filozofsko pogled. Super. Jaz se ti najlepše zahvaljujem za prijaznost, za tvoj čas in ti želim prijeten dan ter čim več informacije na predsednico. Ok, hvala. Čau. Kako vama je ime? Ana. Dolores. Pozdravljen. Glede na to, da se tule nahajamo pred fakulteto za družbene vede, ste prišli sem na informativni dan? Ja, kulturologija. Obramboslovje. Kdo je prepričal za ta študijski program? Same, prijatelji? Same, druga? Po moje kar same. Ja, kar obi same. Same. Ja. Kaj pa starši pravijo? Strinjajo se. Ma ja, se kar strinjajo. No. Čeprav je to zelo oddaljen kraj in bo po moje problem najti stanovanje in vse te zadeve, ampak ja, podpirajo. Z kje pa prihajate? Slovenska Bistrica. Bistrica. Boste se mogoče odložili še na kateri drugi fakulteti informativnega dne, danes oziroma jutri? Ja, filozofska fakulteta. Kaj pa ti? Se pravi, fakulteta za družbene vede je tista, ki je zate in to je to. Ja, in je to. Kje se pa vidiš potem po koncu študija? Ne vem. To še bom pa poljubil. Ne veš. Kaj pa ti mogoče? Že veš? Ne bom rajši komentirala, ker bi predolgo stali tu. Veljana, pa poznate mogoče koga, ki je že naredil, ki je že uspešno diplomiral na fakulteti za družbene vede? Ja. Ste se kaj posvetovali z njim? Ja, nekaj predlogov pa na svetu. Kaj pa ti? Nisem zna. Ja. Najlepša hvala za vajen čas. Hvala. Hvala. Posamete, čau. Enako, čau.